Predstavitev vozila Nissan Qashqai letnik 2019, zadnji spušni lonec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju, spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen, spredaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2018 s 6 mm profila. Desni prag vozila je odlično ohranjen, zadaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2018 s 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen, zadaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2018 s 6 mm profila. Levi prag vozila je odlično ohranjen, spredaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2018 s 6 mm profila.